Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. V Sloveniji še vlada svoboda, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Priznam, poročanja naših medijev o nezakonitih prebežnikih ne razumem. Citiram, tu v azilnem domu sem šele en dan. Hrana je dobra, sobe pa nisem dobil. To noč sem moral spati zunaj. Bilo je hladno. Zaspal sem lahko komaj za 4 ure. Konec citata. S to izpovedjo se začne članek v časopisu Dnevnik o tem, da je v azilnem domu na Viču 3-krat več prosilcev za azil, kot je kapacitet. Da se razumemo, nikomor izmed njih niti približno ne zavidam, me pa čudi, odkot so prišli. Ker v slovenskih medijih o tem, da število nezakonitih prehodov meje, odkar smo tam začeli odstranjevati ograjo in je bila sosednja Hrvaška sprejeta v Schengen, ni praktično ničesar slišati. Ko azilanti padajo dobesedno iz lufta. To je naša nova medijska realnost. Medtem pa o podobnih problemih iz sosednjih držav, recimo Italije, poslušamo dan in noč. Naj torej razume, kdor more. Sedaj pa se lotimo 10. oddaje pravlične 7. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentarji še bolj. Danes bomo za vas komentirali, ali Bog še obstaja, kje za vraga je Bog. Ničejeva hipoteza o smrti Boga, ki ga ubijemo ljudje sami, ima že dolgo brado. Kje je Bog, ko ga res potrebuješ, nam bosta povedala naša stalna komentatorja, Norma Marija Brščič in Janez Zupan. Norma, Janez, dobrodošla ponovno v Faktorju. Živjo. Zdaj me najprej zanima, imata vidva tudi ta občutek, kot ga imam recimo sam, da je Boga čedalje manj, saj tako v vsakdanjem življenju. Norma. Ne, jaz nimam tega občutka. Okay. Mislim pa, da se dogaja to, kar so vidci nam povedovali že stoletja. In sicer, da smo v bistvu v poslednjih dneh, ko je hudič res spuščen iz verige, in na vse pretege dela, da bi čim več duš pridobil za svojo stvar. Ampak zdaj, recimo, kdo misliš, da je mene pol spodbudil, da sem to temo izbral, pa se danes o tem pogovarjamo? Zdaj, zlodej ali kdo drug? Jaz mislim, da Sveti Duh. Sveti Duh, aha, ok. Dobro, saj preverim pri tebi, če sem na pravi strani. V redu. Janez, kaj pa tvoj občutek? Je Boga več, manj? Ja, odvisen, kakšno, v kakšni smeri gre vprašanje. Če bi gledal seveda statistike, in torej dejansko prepričanje, torej dejansko vero, če bi zmeril dejansko vero, bi lahko rekel, da je Boga manj. Ampak seveda Boga ni nič manj, kot ga je bilo. Ne? V realnosti pač v svetu je podobno prisoten, kot je bil prej, ampak seveda, če pa skozi subjektiviteto človeškega gledanja vzamemo to, ga je pa manj. Torej manj vere, manj vsega. Ja. Zdaj, jaz sem zapisal Boga z malo začetnica, ne, kot recimo nekega splošnega Boga, ampak vseeno, predvidevam, se bomo večino časa pogovarjali o pač tem našem krščanskem Bogu, recimo trojedinem, ne, Oče, Sin, Sveti Duh. Zdaj, me zanima vajno mnenje, zakaj recimo je Bog izbral ravno, da tako rečemo na rekovajih, nepismen bližnji vzhod, ne, pred koliko, 50 tisoč leti, da se je v bistvu prvič oglasil. Janez, bi morda ti kaj? Ja, mogoče bi najprej, ko sem govoril, kjerega Boga je manj, ga je seveda manj z veliko začetnico, ne z malo. Z malo Razumem, začetnico ja. Bi pa rekel, da je še vedno enako prisoten, ampak seveda so zamenjane strukture oziroma smeri, iz katerih ta, recimo temu, ta presežnost prihaja do človeka. Kar se pa tiče bližnjega vzhoda oziroma zakaj se je tam pojavil, to je seveda vprašanje za milijon dolarjev, namreč vsi razlagavci in strokovnjaki, ki se ukvarjajo s tem področjem, težko dajo nek enoznačen odgovor, zakaj je pravzaprav prišlo do tega, da je to bilo tam in v tistem času. Najverjetneje tiste najboljše razlage, ki so razlage, da se je ravno takrat na nek način ravno takrat je začel majčkan bolj poceni ratovati, torej pisanje, papir,
papir v kakršnih koli oblikah je že takrat bil, a ne torej papir, pač nekaj za zapisovanje. In pa hkrati so se je pa začel ta indeksna knjiga, se je tudi začenjala takrat, kjer so lahko velike količine, med tem, ko so prej bili samo zvitki, ki si lahko samo po eni strani, pa ni bilo tako obsežno možno pisati in je to bil enkrat pomembnih razlogov. Torej, ta dobra novica, ki se je takrat zgodila, je našla nekak zelo primeren čas v tem čist, torej, recimo temu banalnem smislu, da se je utelesila in da je potem se to lahko razširilo po celem svetu, čemu smo lahko pa v kasnejših letih bili priča. In to je ena izmed razlag je ta, no, so pa seveda še kakšne druge, ki ne vem, če Sem, da se popravim, prej sem se zmotil, ne, pred 4000 leti približno, ali koliko se je pojavil, hotel sem reči, da 50000 let nekak, ne, vsaj 50000 let je že človeštvo, ampak Bog se je pa pač pojavil pred 4000 leti, ampak si to zdaj razložil, Janez, hvala ti. Zdaj, kar mene recimo fascinira pri veri, pač v Boga, kjerikoli, je to, da se vsi verniki se zmerom rodijo v pravo vero. Kaj hočem reči? Recimo, če se rodiš pri nas, si recimo katolik. Ne? Če se rodiš v Iranu, bi bil neki drugega. Prav razmišljam, če rečem, da imata vidva v bistvu srečo, Norma Janez, da ste se rodila v Sloveniji. Ja, jaz imam absolutno srečo, da sem se rodila v Sloveniji, da sem belka, da sem evropejka. To so blagoslovi, mislim, da se jih premalo zavedamo, če primerjamo stanje žensk v drugih delih sveta, absolutno. Bi pa rekla, pač seveda, ne, vse vsak tudi lahko reče, jo, ali svojega konja, ali kako se temu reče, ne. Mislim, da je... Vsak kovač svojega konja hvali. No, tako. Ne, Janez je iz Tržiča, on bo vedel. In mislim, da je delno je tudi to, ne, se pravi, kjer narod je najboljši, ja, Slovenci, ne. Če bi pa Italijane vprašali, bi pa čekali Italijani, tako da mislim, da je delno to. Bi pa rekla, da je v bistvu samo v krščanstvu tista odrešitev, ker je Jezus umrl za grehe vseh in imamo mi res, mislim, v nekem smislu privilegij, da nam ni bilo treba tega šele spoznati kasneje v življenju, čeprav mnogo ljudi tudi, kljub temu, da smo vzgojeni, to spozna šele kasneje, ampak smo bili že od štarta v tej veri, nas bo pripeljala k nebeškemu očetu po smrti, a ne? Janez, je med slovenskimi katoličani, recimo po tvojem mnenju, zelo razširjeno to prepričanje ali pa to stališče, ki ga je Norma prej nam zaupala, namreč, da je pa zelo, da je spuščen z verige in da se zdaj dogaja tisto, kar so vici napovedali že pred dolgo časa. Imaš ti tudi ta občutek, je to zelo razširjeno ali ne? Mislim, zelo, da je v vseh časih spuščen z verige, ker se ne da uverižiti na ta način, tako da ves čas je na nek način prisoten v tem smislu. Ne bi rekel, mislim, težko bi rekel, koliko je zdaj prepričanja podobnega, kot ga ima Norma v Sloveniji, bi težko rekel. No, težko bi to opredelil, a je to zelo veliko ali to zelo malo, prav veliko ni, no, prav veliko tega mišljenja ni. Ker nasplošno tudi težko razumemo pravzaprav kaj s tem, ko rečemo, da je zelo, da je spuščen z verige, razumemo, a ne. No, pa kaj, okej, pa lahko najprej Norma pove, pa boš ti povedal, recimo, pol, kaj si ti v tem predstavljaš. Norma, kaj si misla dejansko, no, s tem posebej za nas lajke, recimo, ko si reka, da je zelo, da je spuščen z verige, če sem si prav zapomnil, si tako dikcijo uporabljal. Ja, ja, se pravi, hudič ničesar ne sme narediti brez Božjega dovoljenja, ne. Tudi, ko je hudič želel skušati Joba, je mogel najprej prositi Boga za dovoljenje in pač mogel to Bog odobriti, ne. Ampak zakaj mu je Bog to, recimo, pač, če neumno sprašujem, se upravičujem, ampak zakaj mu je Bog, recimo, dovolil to pa? Bog mu je dovolil, da bi to preizkušal Joba in da bi se Job lahko dokazal kot zvest Božji služabnik. Razumem, ja. In pač vse preizkušnje, ki jih doživimo, imajo smisel, ki ga odkrijemo ponovat za nazaj, da smo takrat se nekako izmojstrili ali, ne vem, neke modrosti doživeli, razvili neke sposobnosti. In mislim, da je to
za razlog, zakaj Bog to dopušča. Ne? Tudi recimo nekdo, ki je doživel veliko trpljenja, drugač doživlja trpljenje drugih, kot nekdo, ki pa mu nikoli ni bilo treba trpeti. Mogoče en tak primer, recimo tudi tale incident, ki se je zgodil v domu starejših občanov, ki tista najstnica se je izživljala nad starostniki. Recimo, ona je pokazala, da nima glih kakšnega sočutja do drugih, medtem, ka nekdo, ki je pa recimo preživel, ne vem, raka ali pa bil 2 leti nepokreten na posteli, pač ima nek drugačen pogled na trpljenje, smisel, take stvari. Tako da, glede tega, da je pa hudič spuščen iz verige, je pa to bilo po več vidcih že sporočeno in tudi lahko si pogledamo, da v bistvu je greha danes tok, kot ga ni bilo nikoli, recimo, ne vem, število splavov, potem kakšne teze zagovarja katoliška cerkev, tudi lahko vidimo, da se je zelo v bistvu distancirala od nekega stoletnega, kako se jim reče, stoletnih stališč, recimo, če izpostavim, v 16. stoletju je bila sprejeta bula quo primum, ki je ustoličila rimski misal in rekla, da kdorkoli si bo drznil karkoli spremeniti, dodati ali pa oduzeti od tega misala, si bo nakopal jezo vsemogočnega Boga. In dan danes se pri večini maš uporablja misal novus ordo, s tem, da ti rimski misal seveda ni bil nikoli prepovedan. Torej so vsi duhovniki, ki to uporabljajo, si zaslužijo jezo vsemogočnega Boga, ker se ne držijo bule, ki še vedno velja iz 16. stoletja quo primum, ki je pač za vekomaj, na veke vekov ustoličila rimski misal kot en in edini način, kako se lahko daruje sveto mašo. Mm-hmm. Ena stvar, potem še ena stvar, recimo verska svoboda. Papeži v 19. stoletju so bili zelo proti verski svobodi, potem pa se je v 20. stoletju sprejela deklaracija o verski svobodi, ki jo je podpisalo 2400 škofov, oziroma za katero je glasovalo 2400 škofov, kjer so spet, če greš gledati cerkveni nauk, oni sami sebe izobčili iz cerkve, ker so nasprotovali svetemu duhu, grehi zoper svetega duha pa so neodpustljivi. Tako da cerkev, kot vidimo, če gremo malo gledati zgodovino, kaj so bila učenja, kam smo danes prišli, je skrenila, no, orang. In mislim, da je to tudi, se pravi, dovoljeno, jaz to razumem, da Bog je dovolj v hudiču, da vpliva na škofe prek razno raznih struktur, centrov moči in da se to se krepi tudi v cerkvi, tudi ne vem, spolne zlorabe, tega če dalje več. Eni celo poročajo o direktnem satanizmu v Vatikanu. Tako da ni Vatikan več sedež, kjer bi bil Bog dobrodošel, ampak je tam zgleda nekdo drug. Tako da jaz, kot sem rekla, verjamem, da je hudič spuščen z verige in da je v bistvu v tem trenutku treba skrbeti za lastno svetost. In če se le da udeleževati maš po starem rimskem po večnem rimskem misalu, ki pa je danes zelo preganjan in tudi duhovniki, ki to prakticirajo, so malo grdo jih gledajo. Predlagam, da si vzamemo krajši premor, da damo našim gledalkam, pogledalcem priložnost, da si pogledajo, kje je najbližja maša, ki poteka v latinščini, tako da ne na mojit se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, kje za vraga je Bog oziroma ali sploh še obstaja. Ostanite. Dobrodošli nazaj. Z nami sta še vedno naša stalna komentatorja Norma Brščič in Jane Zupan. Pogovarjamo pa se o tem, ali Bog še obstaja oziroma kje za vraga je. Ja. Janez, hotel sem te vprašati, a je tudi po tvojem mnenju tudi kriv, da recimo rimokatoliške cerkve ali pa vernikov, če hočeš občestva, da je mogoče vsaj pri nekaterih občutek, da je Boga manj v vsakdanjem življenju, zlodeja, kot prav norma, pa recimo več. Ja, to je zagotovo. Torej, in cerkev kot taka in
pač občestvo, torej saj smo vsi, vsi na koncu koncu v cerku, torej krščeni smo cerku, je, je krivda na nas, seveda. Tukaj, tukaj ni nobenega dvoma. Mhm. Če bi torej naše individualno življenje bilo usmerjeno v Boga, v Kristusa, bi bilo zagotovo tudi v družbi čutiti, da je Bog bolj prisoten oziroma v idealnem smislu vse prisoten. Tako pa seveda razne, razni odkloni in cerkve in vsakega posameznika, tudi mene osebno, ljudi odvračajo od tega, da bi, da bi, se, da, da bi odprli svoje srce, da bi lahko torej vstopili v to, recimo temu božjo, v to, v ta, to božje naročje. Tukaj treba še seveda povedati tudi, da z vsemi zadevami, ki jih počnemo, torej z vsemi stvarmi, s katerimi se soočamo, ki, ki jih delamo in tako, je, je vedno prisotno neko, neko opazovanje in preopraševanje, ne? Ker ljudje si načeloma, vsak človek si želi neke, neke te božje iskrice oziroma nekega božjega dotika in s tem, ko mi pač ne živimo popolno, ker seveda smo nepopolni, a ne, je, je, smo lahko kamen spotike in zaradi tega tudi nekako Boga izrinjamo iz sveta, da tako rečem. In seveda privabljamo s tem tudi že a priori hudiča tistega, ki je spuščen z verige. Tako da v, v tem smislu zagotovo je pa tudi današnji čas izredno zahteven, kar se tega tiče. Torej, se opažamo tudi v, v medijih, v, v nekem in zabavnem, in resnem, in ne vem kakšnem diskurzu stvari, ki, kjer, za, kjer se zelo majhni prestopki nekoga, ki bo nekaj izrekel, recimo moralno vzvišenega, da tako rečem, nek majhen prestopek bo takoj z lopato po glavi in lej, kaj si naredil, tep ni več za zaupati, ti si odpadnik, ti si to, ti si uno in s tem seveda tudi cela tvoja inštitucija ni vredna, ni vredna tvoja. Cela inštitucija, kateri pripadaš ali katero zastopaš ali kakorkoli, se ne gre samo za, torej za torej verske skupnosti, ampak tudi za ostale politične, ne vem, športne, whatever, ne, se vidimo. Vidimo v, v javnosti, kako močno odmevajo neki tudi mogoče prestopki, ki to sploh niso, ali pa so izvzeti iz konteksta, ali pa kakorkoli. Skratka, ta, ta pritisk na, na neko moralno popolnost, če, se, če odpreš usta, je, je izredno velik. Ja, ta princip kolektivne krivde se mi zdi, se je zelo zasidral. Ne? Norma, koliko se da danes še živeti po božjih naukih? Vemo, pač svet se razvija, gre naprej, tehnologija in tako naprej, odnosi se spreminjajo, itd., itd. Je to še možno oziroma ali se je treba tudi na tem področju precej prilagajati? Ja, jaz bi sam to rekla glede, glede tele zadnje replike Janezove. Se pravi, če ljudje vero svojo polagajo v ljudi, bodo razočarani. To mislim, da je že, že v Svetem pismu zapisano, zato ne sme nikoli biti človek pa njegova grešnost ali ne grešnost merilo naše vere. Ne? Čeprav se seveda vsi ujamemo kdaj pa kdaj v to, pa je, ne vem, začneš hoditi k tisti maši, ki ima duhovnik bolj zanimive pridige ali pa, ne vem, obešamo vse ljudi, na, na ljudi tudi delno to svojo vero. Kar je čisto po naravi človeka čisto razumljivo, ampak če pa gledaš širšo sliko, bi pa vera morala biti ne vezana na to, kako grešni smo ljudje. To seveda ne velja za cerkvene predstavnike, ki so višje v cerkveni hierarhiji, predvsem škofe in, in papeža, ker oni pa imajo pa moralno dolžnost, in, in tudi to so obljubili pri papeški prisegi, da bodo v skladu z naukom učili nas, navadne ljudi. Tako da, je, mislim, ni tle vse samo to, ali si človek, ali si naredil napako, ali nisi naredil napako, ker pri takih zadevah, ki so pa prihajajo v bistvu iz, če tako rečem, iz pozicije moči, iz pozicije neke avtoritete, veljave, ki jo recimo škofje imajo, pa so take napake v bistvu vsebinske nedopustne in mislim, da tudi kar se tega tiče, da smo v cerkvi zelo popustljivi. Jaz bi se sicer strinjal s prvim delom, torej da
seveda vera kristjana, vera katoličana ne sme biti odvisna od drugega, ampak je to predvsem osebni odnos z Bogom in tukaj absolutno nimam kaj za dodati k tem, kar je rekla Norma. Glede drugega bi pa vseeno, ne, mogoče vzel tudi ta prvi del odgovora, torej seveda je večja odgovornost, če imaš podeljene večje odgovornosti, a ne, gotovo da, ampak hkrati pa se mi zdi, da tudi cerkveni dostojanstveniki, torej tisti ali duhovniki, ali župniki, ali škofje, ali papež recimo, seveda ne moramo od njih pričakovati neke absolutne moralne, torej neoporečnosti, a ne, tako da je pa zagotovo, da tudi vernike, še posebej pa tiste, ki se mogoče spogledujejo ali pa mogoče tavajo ali pa mogoče niso verni, gotovo najbolj boli to, da je nek predstavnik, torej nek, bomo rekli, nekdo, ki je više na hierarhiji teh cerkveni, da gotovo, zagotovo te prestopki še bolj bolijo, kot bi boleli, če jih dela navaden vernik, ampak se vemo, vendarle se življenje, recimo nekega poprečnega katoličana večinoma giblja okrog neke župnije in tudi, če v župniji nekdo, bomo rekli, na oltarju daruje in ali pa zraven oltarja stoji in hkrati je v nekih težkih moralnih prestopkih, ravno tako boli tisto občestvo, če ne še bolj, kot če nek dostojanstvenik, s katerim nimamo nič, izozemši papež, seveda, s katerim imamo vsi neki, skratka, ravno tako boli kot kaj drugega. No? Tako da, no, jaz se s tem ne strinjam, ker je moralna oporečnost je nekaj, se pravi, ali ima škof neko kuharco, s katero ima razmerje, je več ali manj irelevantno, meni osebno. Medtem pa, ko pa reče, da je homoseksualna zveza tudi blagoslovljena, tako kot zveza med moškim in žensko, to pa je v neskladju z učenjem in doktrino cerkve in pri tem pa ne gre za osebno neko grešnost ali negrešnost ali človeškost, ampak gre za to, da ne sledijo učenju cerkve, ampak izumljajo toplo vodo in se od cerkve oddaljujejo svojimi dejanji in besedami. V mislih sem imela predvsem blagoslovi prvega istospolnega zakona in promocija ženskega duhovništva, ki se dogaja zdaj v nekaterih cerkvah, oziroma ne v nekaterih škofijah po svetu. Predvsem, mislim, da v Nemčiji. Predvsem v nemški cerkvi, ja. Mislim, načeloma se strinjam s tem, ampak se mi vseeno zdi, da smo se pogovarjali o nečem drugem kot o teh teoloških vprašanjih. Seveda pa, kar se tiče teoloških vprašanj, pa gotovo škof tisti, ki mora biti najbolj jasen in najbolj zastopati to, kar je učenje cerkve. Je pa res, da se tudi v sami cerkvi, ne, se to je vse posledice tega, kar danes govorimo, dogaja neke vrste razkol, da tako rečem, ne, pač nemška cerkev si nekako katekizem razlaga po svoje in ga tudi želi predrugačiti v nekem smislu. In zagotovo je to boleče za vse nas katoličane, kar se dogaja v Nemčiji, razen verjetno za nemške katoličane, ampak seveda je vprašanje, koliko so zdaj še dejansko pod krilom oziroma pod plaščem cerkve. Tako da, ja. No, evo, malo za šalo, malo pa zaresne. Nam je uspelo pridobiti pač neposreden dokaz, da Bog je in celo kako mu je ime. Pa predlagam, da si zdaj pogledamo posnetek. Če nam jo seveda ne bo zagledal tudi. Aha, evo, dobro. Žena i ne je dozvoljeno da ripa pokaz. Čekaj! Ona sila. Cijela godina srednja neće. Zavite policija! Cijeli smetate da ga našli svi sada bez razlika što ste žena? Kje me mova? Barem kako se dika, nizino tu ime. Petrunija, aj se godi. Milan, mora da me razbereš, prekrši gi pravilata. Kope, koji pravila?
Дали знаете дека никогаш не учествувала жена? Сина, не сум ти. И оно не е победник. Тоа не сум моја сцена. Не. Оно жена е самиот дјавол. Дјавол. Црквана, си го сакат крст од насад. Немам ли право да бидам среќна и задоволна? Стварно ли е толку голема работа со се најгоја фанала крст? Оди! Оди! А што ќе праве, ако Господ беше женско? Ево, тоа е ен таа клучен поведник за ен македонски филм. Боку обстаја Мимо Петрунија. Па ме зе занима Норма, пач на полаје тега, кар си видла о тем на поведнику, не? Предвидевам до филма, пач не си погледала, јас признам да си га нисам у целоти. А ти симпатизираш с то Петрунио, али не? Ја, че со ја правила јасна и лако за то текмуја само мошки, потем па се една женска зравен приштули. Mm-hmm. Се ми то не зди окей. Колко се ми не зди окей да се мошки, да мошки текмуја во женском плавању. Така да, кар се тега тиче, ја па опрашање за кај шло, какче са биле неке дружбене размери, а ешло за затирање женск, а е било то да женски не сме текмуваат знак неке ман вредности женск и тако напред, така да не морам глих одговорит. Се ми па во сплошном зди окей да со да ста спола лочена и тут обравнавана код различна. Mm-hmm. Јанес, ево, не знам че си кдај скаку за Хрижом у реко, че би те мотило, че би скакал. Ја сум католичан, виш, то згледа православци скачија за Хрижом во реко. Тешко коментирам толе, но, ампак, сведа, код многе, бомо рекле тему, провокативне, задеве ки не би нас здај извргле стира, а не кај па че Бог женска би пол, кака па, а не тој било на концу речено, кај па се би се здај згодило, а не? Ja, се гре за, згодило, се гре за се вида пополно, пополно незнание, озирома пополно, не вен колко би те му рекол, рез гол провокација. На катеро сплох не вен че ме смисла одговарјата, не, кер... Мислам да е же во првем разреду основне школе приверуко одговорено какшне неке основни атрибути ма Бог, но така да со та упрашање релативно, се правам, на некем рез таким плехким нивоју, кар се па тиче тега самега обредја, се сплох не вен че то обстаја, клуб тему да сам религиолог, нисам ше николи заследо кај тазга да би за Крижа му реко скакали, озирома нисам николку у тем прибирал би па се правам би па сплох не би се определил озирома кај реко на тоа. Ама кзе че посеби Норма па тути Јанес, не правта да речеме пач не смемо заупа црквени достојанства никон кој се удалјува од Божјиот наук, а им потем лако заупамо да па пренаша таа Божји наук напред колку ти е кој би било треба, се прави искрено и управи у себини. Затоа имамо данес во доби технологија и информација можност достопат до сих документов, до списов светих учетов, до ученка со блавелјавна столетја и се лако тут сами препричамо о долочених темах, че нас се веда занимајо. Тако кот правзаправо при усаки ствари, тут рецимо таких чист нерелигиозних, например, кај е здраво за јест, а со јајца здрава, али не со здрава. Си лако сак пребере на телевизија бош па енкрат слишал да со, енкрат да не со, така да е на сакму во кончни фази да прозаме особна одговорност и сега тут последице одлучител кој го спрејел. Данес изговор да немамо информации, да смо информатиско прикрајшани, не пие воде, кер е на досегу двех кликов 99% информации кои си ги зажелимо зведат, простал процент па пач на досегу 10 кликов. Је па тут чедаље веќ јутубарјев и других тих креаторјев осебин, ки тут те теме приближујајо, прегледујајо старе списе, учење црквених очетов и них приближујајо и делајо актуалне за данашни час. С тем нам приближујајо наук цркве, не па то кар лако слишмо па могуче нисмо препричани кар нам пач продајајо здеј те новодобни, новус ордо црквени достојанственики. Mm-hmm. Ja, јас би рекол да смо у зело заплетених часих живимо. Не се по едни страни и то кар Норма се веда прави рез, торе да че маш дилемо, че си во некем двому, е фино јад се веда погледати друге вире ки некако приближуваја, озирома разлагајат ствар
ki, v, zaradi katere imaš neke pomisleke. Po drugi strani je pa tudi seveda v množici teh informacij, ki jih dobivamo iz vseh strani, zelo hitro lahko najdemo nekaj, kar je ravno tako sporno oziroma ravno tako ne drži v nekem smislu torej primarnega, da tako rečem, božjega nauka, da tako rečem. No? Torej, je pa seveda prva stvar, ki jo gre človek pogledati, če je v nekem dvomu, v neki stiski z nekim vprašanjem, je gotovo kot katoličan, katekizem katoliške cerkve, tam noter so stvari pojasnjene, na vprašanja so odgovorjene in potem seveda lahko potem še druge vire, predvsem se strinjam cerkveni očetje, to so torej teologi, ki so utemeljevali krščanstvo od leta 120 recimo našega štetja do tam 800-900 in pri teh cerkvenih očetih lahko marsikakšen odgovor na marsikakšno tudi zelo sodobno vprašanje najdemo, ampak se pravim, kar se pa teh youtuberjev pa vsega tega, pa vseh teh sodobnih izrazov tiče, je pa vse en potrebno gledalke in gledalce in vse vmes upozoriti na to, da je potrebna tudi tukaj velika pazljivost, torej nekdo, ki se predstavlja za torej, izraz nečesa, kar ne bi bilo res veljavno in res resnično in res ne vem kaj, še ni nujno, da je to tako. Ne, jaz sem te youtuberje navedla samo kot bližnico do verov, ker ponavad, kar sem jaz do sedaj gledala, velikrat navajajo, ne vem, Tomaš Akvinski je o tej temi povedal to pa to, lahko si greste pogledati, da ne izumljaš tople vode, ker mogoče ne veš na prvo žogo, ne vem, kdo je govoril o tem, kako je treba ravnati z migranti oziroma begunci, kot so nas fopali v mainstream medijih velik časa. Pa so lepo cerkveni očetje te stvari razdelali, da za koga je treba skrbeti, za koga ni treba skrbeti, kdo je dolžen, za koga skrbeti in so tako rekoč vse dileme rešene, vse ostalo pa več ali manj pesek v oči. No. Bi pa vseeno, Aljuš, oprosti, da prekinjam, če si to tukaj vprašati, no, ampak vseeno se mi zdi zelo zanimiva istočnica, ki si jo dal malo prej, pa smo pozašli v neke druge teme in sicer kako je danes živeti vero, je težje, je lažje, mislim, da se nekaj tazga vprašal. Ja, ja. Oziroma kako je danes živeti vero. A ne? Se mi zdi, da vero je vedno lahko živeti, a ne? Zato ker edino v veri, v katolištvu, a ne? Je ta polna resnica in preko tega tudi polnina življenja. A ne? In torej, seveda, če imaš polnino življenja, je to načeloma nek cilj, ki si ga vsak človek želi, po katerem vsak človek hrepeni. In v tem kontekstu ne bi bilo vero lahko živeti, ne? Seveda je pa danes, tako kot smo rekli, tolkenih distrakcij, tolkenih motečih faktorjev, da je to mogoče težje, ampak ko spoznaš, da je resnica pri Bogu, da je resnica tista, ki osvobaja in da je resnica tista, ki te res postavlja v nek smislu, da tako rečem, je po mojem to lahko. Ne? Ja. Zdaj zanima me, ne? Zdaj pač vsaj neke te, bi rekel, velike, neposredne božje intervencije že precej časa ni bilo tam, ne? 2000 plus let. Ne? A vidva mogoče to okay, pogrešata ali vidita to pač kje druge, ki mogoče mi ostali ne? Jaz mislim, da nam Bog prek Svetega Duha govori v našem srcu, če le nismo dokončno zadušili svoje vesti. Mislim tudi, da vsaka stvar, ki nas, recimo, ne vem, če preberaš življenjepise svetnikov, si zelo v neposrednem stiku s tem, kar Bog je bil za te svetnike, kako jih je vzgajal, spodbujal, kako so oni s temi stvarmi se soočali in ti da to lahko tudi navdih, kako se lahko tudi mi danes soočamo sploh ob celi kupici nekega krivoverstva, da si upam kar to močno besedo uporabiti, ker se mi zdi, da je res na mestu. Mislim, da je tudi danes težje živeti vero iz več razlogov. Recimo en razlog je, da je socialni pritisk veliko močnejši, kot je bil kadarkoli prej. En razlog je, da ko nekaj poveš, pa je bilo včasih si povedal to v svojem kraju, pa je bila
zadeva ostala ponavad omejena na tvoj kraj danes. Uh-huh. Če gre to na splet, gre to pač svetovno, v svetovne razsežnosti lahko, je ta pritisk veliko močnejši, kar se vidi, pa to niti ni mogoče v prvi vrsti povezano z vero, ampak recimo tudi, koliko je več samomorilnosti med mladimi in ta strah pred tem, da bodo nekaj, kar bodo oni naredili, da bo na socialnih omrežjih in da bo to potem zmanjšalo njihove možnosti za zaposlitev ali za neko gled, za neko funkcijo v prihodnosti. In isto je tudi z vero, ne, če boš zagovarjal, to sem recimo tudi sama izkusila, ne, zagovarjala sem zakon oziroma družino kot skupnost očeta, matere in otrok in sem bila zaradi tega deležna pogroma na državnem nivoju. Ne. Seveda, vse sem se tudi izpostavila na državnem nivoju, tako da je v nekem smislu evangelizacija lažja, ker nam omogoča ta splet in družbena omrežja doseči veliko več ljudi, kot bi jih lahko kadarkoli srečali v nekem življenju brez spleta. Po drugi strani so pa tudi naše napake se lahko zelo povečajo in nikoli res ne izginejo, ker kar je enkrat zunaj, ostane na spletu zavedno. Janez? Jaz bi vprašal, Aljuš, kaj misliš kot pod velika intervencija? Torej, rekel si, pred 2000 leti bila velika intervencija, zdaj pa ni več teh intervencij. Kaj točno misliš to veliko intervencijo? Božji sin, ne, pa pač potem... Ja, to se je samo enkrat zgodilo, da je Bog poslal svojega sina, da nas je odrešil. Ja, se tako je, pač nič, ena, pa zdaj spet nič. Zdaj zanima, če bo spet ena. Ja, zdaj bo nič do drugega, torej do parozije bo to nič, ne? Pa bomo pa videli, kdaj se bo to zgodilo oziroma ko se bo to zgodilo, ampak gre se pa za to, da se mi zdi v življenju vsakega človeka pravzaprav, no, ne samo vsakega katoličana ali pa kristijana, konec koncev, se dogajajo neke intervencije. Ne? Zdaj, tako kot je Norma rekla, v prvi vrsti je to seveda delovanje Svetega Duha, ki je vsakem izmed nas, ne glede na to, si veren, nisi, ker je položen vsakega človeka, ker je vsak človek ustvarjen po Božji podobi in iz tega tudi pridobi tisto ultimativno dostojanstvo, ki mu ga je potem seveda tudi država prek svojih inštitucij na nek način omogočila, ampak torej po drugi strani ne vem, kaj sem zdaj hotel točno reči, no. Ampak mogoče bi vseeno še šel na to, ne, kar je tvoja osnovna premisa, torej, ne, tudi Dostojevski je izjavil v svojih bratih Karamazovih, da ko je Bog mrtev, da je vse dovoljeno, ne, glede na to, da je bila tvoja to osnovna premisa, ne. Se mi zdi, da je to, mislim, da to drži, ne, in da tudi danes to, kar Norma pravi, ne, da glede na to, da je, kot smo že ugotavljali, manj prisotnosti Boga v nekem družbenem kontekstu, a ne, torej v tem smislu, z veliko začetnico Boga, a ne, je razumljivo, da je tudi manj morale, ravno zaradi tega, kar sem govoril prej, da je ta morala na nek način zelo, zelo relativna postaja. Ne, torej nekaj, kar ti nekdo iz neke družbene lestvice ne postavi kot moralno vrednoto, ne glede na to, da ti niti ne zna dobro razložiti, zakaj bi ta moralna vrednota bila fajna, torej zakaj je fajn, zakaj ni fajn nekoga ubiti, recimo, pa rečemo, ja, zato ga ni fajn ubiti, zato ker je tudi un človek, pa nekaj se zmišljujemo, hkrati ne prepoznavamo več te presežnosti človeka, ne, katera je edina na nek način dobra razlaga za to, da neke te osnovne moralne oziroma recimo naravno, da tako rečem naravno pravo, recimo sploh obstaja. Uh-huh. V redu, zdaj, kam bomo, počas se bližamo koncu vdaje, kam bomo šli po vajenem mnenju naprej? Zdaj, se bo ta trend spet obrnil ali bomo morali čakati do posledne sodbe, tako kot ti namiguješ? Norma, evo, 30 sekund, če imaš. Jaz mislim, da v bistvu je to ta trenutek za mnogotere gledalce irelevantno, kaj se bo zgodil. Ključna stvar je, da mi ohranimo čista srca in skrbimo za lastno svetost. In ko bomo to počeli, se bo trend še 10-krat obrnil sem pa tja, tako da ja, trend se bo obrnil, ampak se bo spet pol verjetno nazaj obrnil. Da bo drugi Kristus. K temu skoraj ni kaj za dodatno, ampak vseeno bom tvegal, ne, še ena misel z moje strani. Bog je luč, ki jo lahko človek prižge ali pa ugasne. Za danes pa Norma Marija Bršič, Janez Zupan, najlepša hvala za vajne komentarje v naši vdaji.
Gledalke, gledalci, to je bil o tem, ali Bog še obstaja, že 918. faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali, kaj so poplave prinesle ali pa odnesle LGBT skupnosti pri nas. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.